Ježivio geniji, rasne lepotice, Ježivio pesniki, nežne spovednice. V peti hiši na levi, v peti hiši na levi, kje živijo Einsteini, mame zgodovino, gimnazijske misice, novi Valentino. V peti hiši na levi, v peti hiši na levi, v peti hiši na levi, v peti hiši na levi. Premakne na jutra nedolžne skrbi, jasni večer in nore noči. V peti hiši na levi. Skoč, ker ti not, bom že jaz počakala, prav? Pa? Kaj? Kaj bi pa rada, kaj narobe? Nič, kaj će biti. Ti mi kar povej, zjutri sem itak na pol nezavestna. Pa dej, mami, za tebe so okej, okay, no, nisem noseča, ne bo potresa, vse je cool. Dobar, kaj pa je bolj? Ja, nič, tako smo se odločili, da se gremo dan dobrih del. Kaj se greste dan dobrih del, kdo? Ja, kdo? Mi otroc, ne? A ja, kdaj? Akcija že teče. Sama, vela pa sam do polnoči, prav? Aj, to bo pa naporen dan. Kako mi praviš? Ne hojiš ga za me, ka vaša dobrota. E, mami, sem hitro, no. Vse je, ne? Hendrix, ne? Normalno, stari, ja. On zastop vse. Ja. A si ga poznal? Ja, osebno ne. Sam duhovno sva bila na isti kakor. A tukaj si bil? Brez skrbi. A to mogoče? Mamo, vpraši. Kaj je bilo s tabo? Ja, pusti to. Veš, kakšna travca je bila tam. Zakadi tam? Ne, zaležat na njej. A pa si bil pa ti ta prav hipi? Ne, ne prav 100%, ampak lase pa sem imel dotle. Ja, sem slišal, da ste bili hipuri bolj za svobodno ljubezen po vse. No, ben, ravno zardevali nismo. Ja. Veš, kaj mene zmeri zanima, ne? To pomenilo tako, ne vem, vsak z vsakim ali kaj? Ali pa vsak z vsako, po dolgo ni počet. Ni bilo šalica in brezposobnosti. Evo, dobro. Ja, super, stavljaj. Kaj zdaj, kaj se tukaj dogaja? A ima ta bitva govorilne ure ali kaj? Zaupen pogovor. A bi lahko zvedel, kaj vas je že na vse zgodaj k nam pripeljali? Ja, če vas ne bo to preveč šokiralo. Na včeri sva se malo preveč zadebatirala, pa je bila pa ura že toliko, da se je dan dobrih del začel. Pa sem rekel, nekar pri nas prespine. A daj, no, ne boš ti pretiraval s temi svojimi dobrimi deli. A daj, oči, no, mislim, dobro ne more biti slabo, a ni res. Vse je pa. Ja, daj, raj povej, a je, ti si bil na Woodstocku? A jaz, jaz sem bil takrat star toliko kot ti zdaj. Sem mislil najprej na šolo. Pa so prišle druge stvari. Glavca je bil prva rezerva, Mona. Ne, veš kaj me zanima, travo si kadil pa vse? Samo čas, jaz sem bil že takrat na kadilci. Kaj je to čas? Ja, no, na kakšni paradi, ne, pa na kakšni proslavi, pa za dan mladosti. Ja pa enkrat, ko sem padel v depresijo. A, ti v vojski si pa bil, ne? Seveda, takrat je moral biti vsak, ni šlo drugače. Pic, brother. A ti, Pero? Ne, Simona. Ha, noben normalen človek ni zdržal več kot dva dni. Ma si znoril, pa si bil zunik, kaj? Te peti se bi malo domov pametnega delati. O, lepo prosim, mirno kri, glavca. Jaz nisem za vas nobena glavca. Pa kaj, morate res kar naprej pri nas viseti? Jaz sem bil tle povabljen. Peti, odpete se, no, odpete. No, vidiš, kdor nima argumentov, operira z močjo. Okej, okej, dobro. Grem pripraviti zajtrk. Sej, lačen človek je zmeri popadljiv. Jaz bom en sendvič. Dobro. Ti, oči, ti si bil levičar, ne? Jaz, ja. Mislim tako, tiste cake, dol z buržuji, dol z dekadentno umetnostjo. Evropa je gnila krala, vsak mu pa svojih potrebah. Jaz. To bi jaz tudi, veš. Mene je šlo bolj za znanost, veš. Pa znanost sem se začel dobivati takrat. Ja, ja, seveda, si znanost pa mami, to je res preveč za enega človeka. Zato imaš pa mene tukaj.
Že. Gled, oče Dvek danes je mal nervozen. Pazi se, nervozen. Okej. Okay. Jutrači. Jutro. Vrtek. Kakšen lep zajtrk. Jaz sem ga sam prinesla. Piero kuha. A ja? Sedaj se je pa že kar naselil pri nas. Piero je zakon. Vkusno. Ne, imam jaz dost en zakon. A veš, kaj tukaj piše? Kaj? Da je Madonna najslabša oblečena ženska na svetu. Da zgleda kot en plastičen pljuvalnik. To je pa žalitev. Če bi bila jaz pljuvalnik, bi jih kar tožna. Ne, da te mami slišale. Ja, mami pa še hoji v tistem svojem kožuhu. Veš kaj, jaz sem njega kupil in je prav lušna v njem. Morilsko lušna, boge žvalce. Oči, a vi delate poskuse na miškah na inštitutu? Izjemoma. Kaj zdaj to pomeni? Jih ali jih ne? Ja, izjemoma pomeni izjemoma, ne? To se pravi, da jih delamo samo takrat, kadar so res potrebni, ne? Spet ta znanstveno sprenevedanje. Pršanec se bova krigala. A nisi rekla, da je danes dan za dobre dele? Sorry, sem je res težko biti dober, še posebej, če si tako izjemen, kot jaz. Izjemno bi bil vesel, če bi se izjemoma potrudila in bila malo manj izjemna. Kakšen lep zajtrk. Mami, kar vsece. Hvala. Slušaj, Urša, a mene čaka kakšno presenečenje, ha? Ne, mami, ne bo potresa in nisem noseča. Se veš, danes je dan za dobra dela. Kdo bo jajčka? Piero, ti si tudi v paketu dobrih del. Hondica, jaz vem, kaj imaš ti rada. Imamo dobro kuharco. A boš pa kavo? Ja, prosim. Ne glede na izvirnost, ampak paše pa vsem kaj. Ne bi še v službi dan za dobre dele. A, se je bolje, a se je bo. Ja, lahko te, ko si sama sebi šefica. Ali te namerno. Če ti bo šlo kaj težko, ti sam name pomisel. Za vsakim nesrečnim moškim stoji močna ženska. Dobro, da hodite. Daš, ljubčka. Dan za dobre dele. Karambol. A ni Luškan? Nič posebnega. Dan dobri gleda, a to pomeni, da moram spet kakšno glego srečati. A daj ti še podmorence, ne moraš srečati. Pa daj ta mirno, smo rekli danes brez mirjanja, ali ne? Pa neumnosti se tudi ne smije govoriti. A mogoče jaz govorim neumnosti, ali kaj? Mogoče. Rajš mi povedi, da ste si naredila načrt, ali kaj? Jaz ga ne rabim. Se rada prepustim na ključem, no. Uroš, ti bi si moral pa vse lepo na listek napisati. Joj, daj nehiti s temi tvojimi kompleksi. Je, dokle gor jih imam. Mislim, nisem jaz skril, da nisi pameten, lep, ustvarjalen moški, kukor jaz. Ja, kaj da si. Mislim, daj na kuleri. Jaz dele grem, kot te pa prišli domov, bo sto pa oči vam vrgli. Opsa. Opla, nisem slišal, da bi dotrkal. A, tole kavico sem nazaj prinesla. Joj, zdaj pa mami glih ni več doma. Ja, Urči, za koga se pa ti kar naprej ženskam prepiraš, hm? Meni se zdi, da ste vi edina ženska delaš na krog. Kuhinja je kot operacijska dvorana, dio pupe. Čau, Uroš, gremo, predno jaz to pravim najpomembnejše delo v soseski. Da, prav, da se bo šel dobra dela. Kako pa to veste? Slišala sem. Gospa, jaz bi šla domov, k možu. Ga ni doma, spet snema, Revček. Bog ve, v kakšnem stanju bo domov prišel. V treh kosih. Telo, duša pa duh, v treh kosih. Jezus Kristus, brezbožniki, a v tej hiši se boste šli dobra dela, a? Prve se je dobrota sirota. Mega humorja ne poznajo te soseski, no. Sem ti rekla, da mi ne bo zaživeti tukaj. Daj, Urša, no kaj skos sekiraš? Pa kaj skos Uroša sekiraš, no? Še bolj bi ga mogla. Se vidiš, da se mu pleša dela. Daj, jaz grem, čau. Ej, Petja! Da ne boš, prosim, gluhih pri rdeči luči čez cesto vozila, prav? Daj, Urša, ubi se. Tako da vam povem, umetnost ne služi ljudem tem. Je, je. Umetnost je za vse, tako kot to špice. Je, je. Ne veš, tako umetnost mora biti čok, a veš, ja, zastopaš. Ja, zastopam, zastopam. Mislim, kot to je tako, kot če gre Jordan proti košu, pa zabije, pa fali, ja, ne? Ja. A veš, mislim, to je umetnost, biti Jordan pa fali. Ja, umetnost je, če si zabit in ne znaš zabit. Dej, rajši se skoncentriri na ta impresionističen kič. Da ne bo predolgo kvaru družinskega okusa. Dobar dan. Tale gospodek pa išče peto hišo na levi, prav da je po ene slikce prišel. Da ni to mogoče rubež? Temu se reče humanistična preobrazba dnevne sobe. Ti, a ni tebi zadost, da jim otroke kvariš, ha?
Zdaj boš pa še hišo uničil. A so peklo pustili vrata odprta? Sem kar 113 poklicala. Uroš, dan dobrih del se že začenja. Gospa bo sama poklicala policijo. Tako mi ne bo treba mene jo dnes z hiše. Ne hipjero, no. Ti, a si ti te prav? Jaz ne vem. Mene šef naročil, ne pridem na to cifro po ene slike. A si prav pošel? Ja. Čist prav, kar sem stop, no. Pol pa je tole Ruben. Cvetača, kaj nimaš moža? Pej pogledat, sigurno je v oštrina tri kose razrezan. Kajec zanetan. Takle prototip bo čez mojega moža govoril, ha? Ko vsako minuto življenja riskira za to, da se ti rokomavh lahko purit praskaš. Fantje, a imate kaj žegnane vode? Po žveplju smrdi! Ti, da niso tele mašince slučajem naše, če me spominčak ne vara, jih je moj mož dobil pri tistem vojnem filmu! Pa nam ka govor, te pa, kajdi! Kaj tle imamo važno delo. Zuz! Mapis, naški se uvažiš še sreča na drgeča. Češ! Ovo pa še hudo, ja? Jaz sem sicer sam šef depoja, ampak bi rekel, da so te stvari vredne kar neki cegličko. Tako za en manjši zid. Si prepričan, da jih ne boš pogrešil. Ma kje pa, sej takih sam posojam v Narodni galeriji za par mesto. Tako da. Jaz nič ne vem, jaz sem fizikulturnik, čeprav imam rad umet. Ja, jaz tudi, ampak bolj avantgardno. Ja, jaz imam raš klasiko. Aha. No, pa ti pa saj je na ovo problem nose tega Jakopiča, strnina pa šubica, a? Ej, sploh ne. No, ja. Moram reči, da je soba zdaj prav uredil, na. Prav fest. Se vidimo, adio. Ja, hvala, no. Kakšen naslov? Ja, sigurno. Sobotne sanje obrambnega ministra. Bivžga. Kaj pa bivžga? Ja, ko bojo tega itak zamenjali, ko bojo videli, da jim pihavniki makajo, ne? Bi rekla prej sesalniki. Na to so mašince za ljudi ubija, Turška. Čeprav zdaj niso, ne? Zdaj je ljubezenski umetniški artefakt. Piero, performance. Je! Ja kaj, na ministrstvu sem protestiral, ne? Dej, nač ti ne verjamo, moraš, no. Ja, jaz mislim tako kot ti. Jaz sem za Gandija, pa za Lutra Kinga. Še posebej za Kinga, ti povem, sem zelo zagrizen. Imam dovar glave teh balkanskih manir. Ma, se heca. Sem si sposodil pri sosedu. Joj, Uroš, si ti en filozof. Ja, normalno. Jaz sem ti ena mešanca med Platonom, Bredom, Pitom in Viagro, ni res? Ne, žal ni res. Ti, zakaj pa mami vse slike snela? Pa vseh ni mami, to sem jaz. Posodil sem jih v Narodni galeriji za ene par mesecev, se veš. Umetnost, ljudstvo pa te stvari. A oči ve? Ma ne, oči še nič ne ve. Ampak on je bil tak hipur, čeprav ne je tako zagrizen kot Piero, ampak on za skup te stvari. Dej, dost v očiju. Sem že zjutraj videla, da je fotko, trpljenje pa trpljenje. A si videla? Ja, sem. Sem šla na njegov zagavanišči, tudi veš. In te brez problema spustijo not, ha? Ja, valjda, če imam ta pravo priimk, no. In greš direkt v klet. Kako pa veš? Pa mi dva korespondirava, sem si slišala. Ampak veš, kaj sem tam našla? Kaj? Ne samo miške, ampak tudi zajčke, hrčke, morske prašičke. Veš, kako izgledam? Kam meni v kitajski restauraciji. Veš kaj, Uroš, jaz samo na videz gledam tako intelektualno. A pol ti to glumiš? Mene to boli. Ne te ne boli, no, noben ni popolno, veš. Pa uživalce mislim, no. Ki jih matrajo te vampiri. Ja, sam veš, to se moraš kar navaditi. V življenju zmeri tako, v imenu napredka zmeri padajo žrtve. Mene poglej, jaz sem totalen avantgardist, razumeš, pa me ben hudič ne zastopi. Jaz bi lahko crknul v imenu svojih idej, pa niti upazil nek noben, res. A veš, kako te živalce da cvilijo, prav jokajo. Čisto vse je ne jasen, prav gotovo. Ja, pa dobro, povezde, kaj si naredila, no, kaj si odprla kletke, ok? To ne bi nič pomagali, nekaj drugega sem se spomnila. Rešila sem jih, tadam! Bravo!
tega si pa slovenska znanost zdaj še dolgo ne bo pomogla. Pupa, tu mi ni nič všeč. A si jih ven je malo? Nisem nora, denehi. Prav. Zakaj pa? Ja, ker če so jih naši znanstveniki imeli v rokah, ne bojo nikoli več take, kot so bile. Če zastopaš citat. To pa zelo bi nič smešal. Ej, Piero, čakaj. Jaz mislim, da vajno delo potrebuje malo več angažiranosti. Zelo dobro. Nastav se, daj. Ja. Ko. Jaz sem svojo upravila. Mislim, da si tlele šla malo čez, veš. Daj, boš to njem govoril. Lej, kaj sta vidva iz sobe naredila, no? Veš kaj, moja umetnost je minljiva, tvoja je pa večna. Dobra dela niso za strahopetce, Uroš. A ni res, Piero? Ja, perfektno. All we are saying is give me a chance. All we are saying is give me a chance. Poci. Tako. Kaj smo doma? Kak je mutke? Kje si jih ponašla? Jaz smo se zmenili za dan dobrih del, ne? Jaz moja sem čakma, takole se pa tudi nismo. Dej, čaki, sem mu prej razložila. Nisem vedela, kakšen koncept naj dam tej zadevi. Zadevi? Ja, akcija, ne? Kakšno pot naj ubere moja dobra duša. Aja. In sem se kar odločila. Jaz bom reševala brezdomce. Sem šla direkt v mačje zavetišče. Urša, da ti vidiš, kako grdo z njimi tam delajo, no? Ej, da ti jaz povem mojo zgodbo. Ne, boj si. To bo frka. Jaz ne vem, zakaj pa bo frka. Ne bo nobene frke, Piero. Ljudje so gnoj. To je vse. Totalen gnoj. Lej, sukočke, kakšni so. Ej, to nekaj tuk čizga, kam poleca ne bo. Ma nekaj najkolik čizga, ki jih nam mora biti tele zverine, ki smrdijo pa, ki ne vem koga. Veš, kako ptišele po mojem smrdel, še bolj. Veš, koliko je bilo tam gužve? Ej, bilo je čez 200 mačk, 300 psov, ena gora hrčko, pa še ena kača, pa mravlinča, pa ne vem kaj. Zakaj bi nispol kače prinesla? No, sem se hodila, no, sem jo tali minister za obrambo že vzeva. Obrambo že vzeva. Ma kakšne temne sile, petja v mir živce, to je samo, kako se temu reče. Meni je ratar, kad iz obraza berem. Ti ne, Uroš, te vse že zrolala, kaj? Ma kak izrolala, no, ne, ni to. Čaki, a ti hočeš reči, kaj, da je tole zdaj kakor eno umetniško delo? Aleluja, postane stare tako porjavila, kaj ta prava odpoljala. Ej, če češ, lahko še te tvoja mačka vklopim. Ej, zdaj vem, kje je frka. Mačke! Ne, boj si, to ne bo šlo. Ne. Zakaj pa ne bi šlo, no? Ja, ker je Marijana alergična na mačke. Ej, boj si vam povem, na staro fremdico morate pa paziti. Kako se je legenda v živu dobra dela. Dej, Piero, ne kompliciri. Mami je alergična sam na umazane mačke. Tele zdaj lepo spokamo, direkt v kopalcu, izčistimo pa bo. Ti greš, ne bo šlo. Ne poskusimo, ne? Ne bo šlo, biti v pravnem stroju, ne bo šlo. Dej, Piero. All we are saying. Živjo, ljubčki. A je kdo doma? Ha? Pa to ni resno. Dan dobrih del. Uroš! No, mami že. Kaj gledaš, a? Sem se izkazal. Uroš, posluš, kje je Jakopič? Jo, pa kaj vsi toliko pogrešate tega Jakopiča? No, mislim, par ur ga ni doma, pa je že totalna panika. Uroš, posluš. Zakaj si tega naredil? Povej mi, zakaj si naredil? Mislim, oče mi je zjutri sam rekel, da more biti umetno za vse. Pa da ste se za take stvari borili v mladih letih, vidiš? Vi ste se mogli boriti, men pa to rata čist brez problema. Uroš, a ti veš, da je v teh slikah celo premoženje? Malomeščanske vrednote, mame. Mislim, nismo vsi sam za denar, a veš? Itak sem jih pa sam zastavil. Kako zastavil? Na posodu sem jih v Narodni galeriji za par mesecev. Oj, mene bo kap. Ja, mislim, zdaj sem pa razočaran. Če imel jaz tazga sina, ma jaz bi se kar naprej poprsil. Sam tih ne bo. Poskaš, pa kje pa tega hudiča dobo? Ja, kaj, navijaškom odpadu sta ležala, pa ben jih ni maril, pa sem jih pa kres vzel. Otroci, vi boste mene spravili v norišenco ali pa direkt v grob. Ajo, no. Kje pa je oči? Ga ni, ne, se takrat, ga čelo v grob, takrat ga pa ni. Oj, lepotica. Ja, ne, sam ne šeti, lepote, prosim, sam ne zdaj šeti. Težko dojamaš. Kaj imaš v mojem plašču? Težko dojamaš, a? Ja, težko dojamaš. A se ne spomniš tistega jutra v sakramentu? Ne, se ne spomnim. Rosa je bila na kaktusi. Ja, v redu, spomnim se, vsega se spomnim, sam jaz se zdaj ne moram o tem pogovarjati, a me razumeš? Poglej, kaj mi je mujc na redu. Pa moža ni doma, pa slikni. Pa prosim, da sleč moj plašč, prprič. A si
govorila, da sem jaz alergična na mačke. Veš kaj, mami, če bi ti videla, kako tam delajo z njimi, bi malo drugače govorila. Nobena žival tako ne trpi, kot jaz. A ja, a da ne, ker jame za pogledajo, kaj je napravljala. Kako ti, boge vevrce, misliš, da ne trpijo, ko morajo na tebe vaš čas viseti? Ta plašč mi je oče podaril za rojsten dan, zato da bi mi povedal, koliko me ima rad. So bile hude zime včasih, veš. A ne vidiš, da iz umetnih kož, kaj me tako gledaš? Ja, nisem vedela, no prosti. Zdaj pa tako, otroci. Aj grem jaz, aj grejo pa te mačke. A grem jaz iz hiše, ali gre Janez iz hiše, ali grejo mačka iz hiše, pa tudi te bazuke vam! Grem jaz, Hondica, grem jaz. Danes nisi v formi, sej preveč dobrega človeku, kar slabo rad. Te pokličem, Mucki. Sam ne govorim, Mucki. To da klucaja, kar sem le, evo, tale jih je ukradu. Ti, spust rože, takoj spust rože. Tu so samo igrače, ej. Pa ti bom jaz dal igrače. Ma tu so filmski rekviziti, pri sosedu sem se sposobil. Rekviziti, ja ukradu jih je. Ma molči, baba. Ti veš. Poslušna vidva, gospoda policaja, jaz sem pravnica in v mojo hišo ne bosta kar takole udirala. Pa kaj me zdaj tako, da bi ogledate, ale odpeljte ta dva, če ste že tukaj. Uša! Kje so živali? Tam. A se jih je kdo dotikal? Zakaj? Zato, ker so okuženi. Kužel ste jih. Okužel. Ti bom pol razložil. Fantje, pejte sem, tukaj so. Če pa nisem vedela. Se bova midva pol zmenila. Ste mi trija, če ste že tret name, oče, lepo prosim, veš, ker je to stvar načel. Etike, dobrote, tudi. Pazi se ti, mene. Dobrote, ja. Kaj pa vi tole snemate? Pa kdo je pa vas sem klical? Poslušajte, a jaz lahko dam jednu izjavo? Ja, izvolite. Ven se spravte! Ven se spravte, sem rekla! Slišite, kaj pa zelo jaz pa Marijana, jaz... V Marico! Pejte v Marico, vsi skupaj v zapor, pejmo že! O, mami. Bravo, mami! Tako se dela! Dan dobrote. Oh, ja, ja. Da mi nikoli več niti ne pomislite na kakšno dobroto. Kaj ste za čajče? Po televiziji smo. Lepetja, kaj se te reč ne vidite. Ste za čajče, kaj ne? Čaki malo. Mami, se mami, lejte! Ven se sprate! Ja, medvedom in nismo od muh, a veš. Postite čajček, ali ne? Ti bo pa ti. Odpeljte se že. V kuhno. Kje živijo geniji, krasne lepotice? Kje živijo pesniki, nežne spovednice? V peti hiši na levi, v peti hiši na levi. Kje živijo Einsteini, mame zgodovino? Gimnazijske misice, novi Valentino. Peti hiši na levi, v peti hiši na levi, v peti hiši na levi, v peti hiši na levi. Premaknena jutra nedolžne skrbi, jasni večeri, nore noči. V peti hiši na levi.